Španska policija je razbila mamilarsko družbo, ki je iz Peruja v Španijo tihotapila kokainsko pasto, ki se uporablja kot osnova za proizvodnjo kokaina. Aretirali so 13 oseb in zasegli 210 kg kokainske paste. Mamilarska združba je novačila revne posameznike in jih za več mesecev poslala v Peru. Ti so tam živeli na stroške združbe. Ko so se vrnili v Španijo, so drogo skrili v pohištvo, ki naj bi ga uporabljali med bivanjem v Peruju. Sami so se v Španijo vrnili z letalom, pohištvo pa je tja prispelo v ladijskih kontejnerjih, ki so jih nato razposlali v različna skladišča v Barceloni. Iz zasežene kokainske paste bi lahko izdelali približno tono kokaina.